Evo, doniramo. Pravkar smo podarili naše zlate točke. Mladi imajo res potencial, da si zaslužijo maksimalno podporo pri razvoju. Pa te nič ne skrbi, da bi bili na naslednjih olimpijskih igrah že boljši od tebe? Ni šans. Podarite zlate točke in podprite projekt Botrstvo v športu. Na Petrolu pa bomo naredili vse, da bo nove generacije športnikov pričakalo čistejše okolje. Petrol. Veliki sponzor slovenske olimpijske reprezentance in zlati partner projekta Botrstvo v športu. Vsaka zlata točka šteje. Petrol.